Današnji dan, dan odprtih vrat v varstveno-delovnem centru, je potekal v jedilnici varstveno-delovnega centra. Bil je namenjen predstavitvi dejavnosti, ki se izvajajo v VDC-ju, predvsem glasbi, plesu in petju. Točke, ki so jih uporabniki s pomočjo zaposlenih pripravili, so bile različne in so pokazale sliko, kako uživajo v glasbi. Dan je namenjen tudi otvoritvi, simbolični otvoritvi novih urejenih prostorov za skupino v stavbi bivalne enote. Potem pa imamo še v sklopu dneva odprtih vrat jutri v enoti Vinica prav tako ogled in druženje z uporabniki, ki so v tisti enoti.